V državno volilno komisijo se ne da prijeti zapisnikov videti. Tukaj se tukaj. 20:10 ste zaprli. Ja. Ali ne moramo vi videti, kje so zapisniki vseh volilnih okrajev? Zdaj mi je zaprl, ne? Ja, 20:10 državna volilna komisija je zaprla vrata, ne da se zapisnikov videti. Kje imajo oni zapisnike?